smo šli po smetek brskače, dobro da je bil lepo samo tako na vrhu. Tukaj bi mogel priti naš džingl, samo ga še nimamo. Let's go! Dober dan! Tim, pozdravi! Ciao! Dobrodošli nazaj v novi epizodi člani, podcast. Seveda, če pač vam je všeč ne epizoda, ampak ja, like, comment, subscribe. Zakaj nisi subscriban, Mona? Čas, Jure, koga imamo danes z nami? Tima Bratušo. Cool? Tim? Idealno loš. Čekaj, kaj, se je prav, ne, Tim Bratušo, ali ne? Ja, jasno. Ja. Ok, Jure, koga imamo danes z nami? Idealno lošega Tima. Idealno lošega Mateja. In idealno lošega Jureta. Jure produktivnost. Jure, ni sploh loš. Koga ponašam? Produktivnost, biti produktiven, jaz sem rad produktiven. Jure? Jure, Jure. Koga ponašam? Postoji mi še enkrat knjit dovolj huka. Dobro dan, Kostkej, vaš ta enko je bil dečko ti. Stop, gledaste najboljši podcast v Sloveniji po naši, po naši statistiki. Mirla je pa naša prijateljica Tim. Mateja. Tim je v smeru tudi. Ne, Tim je šel po vratih, spraševal. Ja, res je. Res je. Tudi tisti, ki bi radi... Če kdaj potrkam na vrat, odprite in me spuste not, ker rad pridem not. Tudi... In dela ankete o najboljši podcastih. Tako. Ja. Tako. In kaj si kaj gotovo, ko si šel do vrat? Do Jure Peder. Okay. In, da to je najboljši daleč naokrog v Sloveniji podcast in da vsi gledajo in da nas imajo rad in da pač se hočejo ful tikati z Juretom. Dobro, si vprašal, zakaj točno? Ja, ker si visok. Aha. Je kakšen drugi razlog? Ali? Ne. Okay. Zato zakaj pa gledajo podcast naš? Si vprašal? Si visok. Aha. In kaj pa je drugi uvrščen podcast, kjer je? Od Rimaniča. V glavnem, kako ste kaj, dečki, tem, ko je bil kaj tvoj teden? O, super. Mislim, takrat mi ni bilo še, ki sem bil zalepljen tle, bi mogel še povedati za movit, ampak po mojem ste vi povedali vse. Pa dej, povej, recap mi, kaj. Ma, ti si bil spak tam, ki jaz sem da nekdo drugi bil tam glavni. Ja, ne, imam. Shout out to Imoan, ki res nje. Ne, se si hetal, se ful pridna. Ampak, ne, ful je bilo mega, ful je bilo dobro, ful mi všeč film, ful sem ponosil nas, kodik celotno ekipo, kako smo napredovali in kar smo si dali na hrbet in dejansko naredili. Peti kader se sem že omenil, Luka Jurinčič, dom, pač si to lahko si pogledali nazaj. To in drugo, pač ja, ful je bilo dobro, ful je bilo lepo. Porezal sem se, ker nismo pravočasno dobili fake krvi, tako da sem vzel nož, si porezal roko in pomazal po faci igralcem. Dedication is real. Tako da... Ja, ali zmagali drugo mesto, no? Zmagali drugo mesto, imamo dve prve, eno drugo, tako da ja. Možno. Reče pa ta teden, ko je kaj bil? Ta teden bo grozen. Ne, mislim, kako je bil? Je bil. Delaven, ful sem delal. Koliko na dan delaš zdaj? 7. A nisi delal ful neki 14, mano? 10, tudi ja, 12, 13, oj, odvisno. Ampak ne, sem je cool, ki te krabim cash. Ampak ne, zdaj prihajamo v resni dan in sem ful od depre. Zakaj? Ker pač ne. Na star je kurc, ne? Ja. Vsako leto sem se ga želel, zdaj imam pol Abrahama in... Že 25 boš letos. Ja, torej to bo prišlo v torek in v četrtek ima ta debela stvar rojstni dan. Oh. Kaj boš, kaj kje boš? Boš pri Zali spal? Ali? Ne vem še, kaj bomo. Ne, če boš tam v... Boš v bloku ali greš drugam? Boš doma? Ja, upam, da bom kje druge, ja, ampak... Ne, za rojstni dan. Ja, upam, da bom kje druge, ja, Jure. Ampak pač... Pa ne, sam da vidim, če... Če bom doma, bom doma, do lahko prideš gor. Ja, se to sem mislil. Ja, ker jaz in Jure smo sosedi drugače. Tako da, ko nima nobenega, pozvani k meni. Ja, zdaj to tim govori tle javno, ampak meni to ni lihko, da govori tako, ne. Ja, prosti, je prišel mani z domarja. Čak, jaz bom zdaj tle, moramo razčistiti javno vašo dramo, ne. Tim, ko ti kolegica napiše lušen SMS, daš na story, ne? Ko si mi res kuka kosilo, ga ne daš na story. Ok, jaz smo tudi, no... I ti prinese v službo, ne? No, dejte, no, zdaj tako. Zdaj bomo to povedali nek... Ok, tam je ful grdo od mene, da sem objavil od Bimbe. Razčistite. In od Jureta ne, ker tudi Jure meni skuka. Ne, razčisti, kaj si objavil od Bimbe, no. Od Bimbe sem objavil pač, ker mi je skuhalo kosilo in sem bil ful vesel, ker mi je skuhalo kosilo. Ampak si objavil SMS. SMS, ja. Ampak od Jure... Ne, ja, no, jaz, Jure tudi, jaz in Matej naredimo kosilo, rečemo, Tim, kaj bi kaj jedo, lih, ki te imamo radi, ti imamo prinesli, lih, ki se vsako toliko oglasim, kaj pri tebi, kaj... ne, veš, kako je to, mi vam. In mu naredimo kosilo. Matej kupi sirčka, jaz kuham, pripravim, ne samo da lepo, v lepo
toplo mu nesemo še dol, toplo. Posodici. Meseka. Meska, lepo, piščančka. Zdaj sem se zahvalil, no. Se je zahvalil, ampak... Nisem ga dal na story. Tako. Kašen je to prijatelj? Kašen je bil pa razlog? Bom, ne vem, delal razlog? Sem, nisem ga zmišljal. A ja, delal si. Delal. A takrat pa nisi delal. Se pač v službi, veš, lih si vzel pauzo, da lahko poješ, ne? Tako da v tej... Tega ni. Torej, ti si šankakiral ne. In jedu. Oh, fuck, ko lahko... Slovenšina matura 4. Slovenšina matura 4. Ma ne, lift chat. Drugače pa hvala Jure za to. Okay. Bom naslednji če javo na story. Z veseljem, ne radi Jure mi kuha še posebej pa, ko jaz naredim kakšno uslugo, pa dobim vedno tako da. Dobro. Subscribe na naš OnlyFans. JureX. JureX team. JureX team, tako da ja. So ful zanimivi posnetki gor. Jure samo 3 evre na... JureXXX team. XXX. 3 evre na mesec, subscribejte. No, v glavnem, preden bojo bili nagi... Bomo dali tudi na member, je. Preden so nagi, so oblečeni v člani hudje, pridejo k malu, tako da ja, keep in mind. Pridejo k malu kot, poglejte na OnlyFans. Ampak ne, resno vprašanje, kaj se želite, da naredim OnlyFans. Napište od spodaj, pa glede na... To bom razmislil, če bi naredil. Naredi, bo se naredil na Instagramu en pol. Ja. Tako da dejansko razmišljam od OnlyFans, tako da če je kdo se interesira. Meni mi je ful lepo, da jaz pač reprezentam ta dirty mind of people. Pač mene ni sram, I'm dirty as fuck and I love it. Rimanič, kaj pa je blokaj tvoj teden, povej nam? Moj teden je bil zelo lep. Res? Tudi to je bilo, ja, ampak moj teden je bil primarno lep, ker smo bili na rdeči preproge. Tako, imam zapiske v novcih, da kaj ne pozabim. Bilo je tako. Taljan, dela moj biznis, zaenkrat tak vidim ček, nas je povabil na kosilo, da podpišemo pogodbo. In jaz in Luka smo pričakovali, Luka Renčič, Raut, da pač gremo tam na kosilček podpisati in iti malo še po Veneciji. Luka ni bil v Veneciji, jaz niti. Mi pridemo iz Une... Ste prišli v Veneciji? Ne, v life. Zanimivo. O, mi, ko smo prišli skozi Uni train station, ja, mi se obrnemo, vidimo vodo, barkice in to mi smo bili... O, wow, to je že Venecija. Kaj ste bili v Veneciji, ali kaj? Ja. Pač Venecija je perfektna. Ja. Venecija je orgazem meni vse. Jaz gledam te ljudi in sem bil, da kaj člani prije delati v Venecijo s coach? Veste, da stoji na slovenskem lesu. Res? Ja. Wow. No, gledam, to je bilo hecno. Ki pač, jaz tam gledam ljudi s coachki in so rekli, mislim, tako jih gledam, kaj vi delali se tle tako s coachki. Da, se lahko tudi turisti, ja. Ja, mi je bilo uno, Venecija pač, en dan pogledaš in čau. Mi smo se vozili od enega otoka drugega eno uro. Veš, je fucking veliko. Jaz sem Lukas mislil, da je tako par tri kanali, oni Markov trg in to je to. Veneci je ogromno. To je ogromno člani. Ogromno je. Oh. Ko moj čmar. Jesus fucking Christ. Je bilo ful dobro. Si videl ti moj outfit, naredič preproge? Koga ste videli še tam, povej mi? Zrečili koga? Ja, bomo prišli do tega. Tvoj outfit? Ja. Ja, je bil okej. Okej, Jure, si videl moj outfit. Sem videl tvoj outfit. Pač, kaj ja. Ne obleč na rdeče preproge? Ne, ker nismo vedeli, da gremo na rdeče preproge. Okej, jaz sem sam sebe zdaj izdok, ker one hlače so ženske. Sem kupil ženske hlače. Sem rabil nujno fucking bele hlače. Jaz sem to izdaj ženska, ampak je v forma teče med jajci. Nice. Kaj se pozna razlika? Ja. Odvisno. Ko se ti zaležejo jajca in sediš in to hodi gor. Hodi gor samo? Ja. Se niso ko moške, veš, je drugačen šivi. Kroj. Ja. Ampak sem kupil ene ful take univerzalne, ampak so bile na ženskem modelku. Ma zakaj ti kupiš na ženskem, kaj je super tight? Ne, bele hlače ne, so bile normalne, široke kaubojke, no moške nismo bile več, ki je bila kao bela je za poleti. Ni več poletja in lih tako, haha, to so moje druge ženske hlače. Za mene zebe, una trenirka zelena je bila tudi na ženskem modelku. A sebeč se je unisex dan danes. Tako da ja. Smo bili na tem kosilu. In ena taka debata mi je bila hecna, on Italijan me gleda, wow, Rimanič, kaj to je tvoj glas, ali ti tle glumiš igralca, neki, ne, boš kihnu? Boš kihnu, kihni. Ne bom, okej. Okay. Ja, tip je rekel, da imam ful globo glas in me uno ful, oh, wow, zanimivo, in misli, da glumi moj globo glas. A da imaš globo glas? Ja. Počko mi je prav uno, o, čekaj, kaj to je tvoj glas? Nikoli razmišljal, da bi imel globok glas. Dobro, ni da sem ono dobro. Ja, nisem nikoli, ja. Tako to se mi je zelo zanimivo, no. Kaj velika usta imaš? Kaj nima velika usta? Ja. Bi dal marsikaj not, ampak dobro. Videli smo dosti folk tam.
Verjamem, če greš v Venecijo, vrtno vidiš dosti folka, ne? Folka, slavnega folka. Kaj si videl, kaj si se slikal s kojim iz Vogue mogoče kdaj? Ja, z eno modelko iz Vogue smo se ful zaštekali, članka ima 1,500 followerjev na Instagramu. Kaj si pogledal, če ima fake ali prave? Ma, fake. Ja. Ne, nisem videl živo, sem videl na slikah, veš, so fake. Je bilo pohodo, tam smo se zakleptali s temi Rusi in tako. In ne vem, tudi kolori so bili tam. In so rekli, kaj? Tudi kolori, Američani, Rusi, Švicari. A, jaz razmišljam, da je kakšen band, tudi kolori. Tudi kolori. Ja, pa ne vem. Ja, ja so bili črni, beli, vsega je bilo. Res. Vsi so bili. Kaj misliš, da bi jaz gledal najbolj? One bele male. Ne. Kjer je pa? Črne. V glavnje je bilo ful gudo. Danes smo se pogovarjali o naglasu. Jaz tako moj angleščino ful ne trudim biti dober. Ne, malo po angleško, ok. Hello, how are you? Ja, se je tako pet. Pa just be hello. Hello, how are you? In pač to se ne trudim. In oni so bili, wow, thick accent. No, že ki govorimo angleščini. povej. Ja, kaj se je zgodilo? Jaz mislim, da boš kaj povedal. Ja, pač kraljica. Ojoj, kraljica je umrla. Kera? Elizabeta druga. Veš kaj? Moja pupa je še živa. Joj, boga kraljica. Ne, jaz sem videl neka sporočila. Sem videl neka sporočila, folk napiše... zdaj, ki je kraljica umrla, kao zdaj si šti edina kraljica, ki mi, veš, kao, ja, veš, te neke jo, take. Cringe, joj. Si zdaj... predstavljaš, ok, predstavljaš si, da si zdaj ta King Charles, zdaj je Charles drugi ali tretji, kako mora biti to, da ti umre mati en dan prej in ti moraš prevzeti njeno mesto kot kralj? Ja. Pač po moje je to ful težko. Pač ni, da si uno lepa slovesnost, ampak si uno tle sem za tako ja, umrla. Ni lih po moje najbolj enostavno. Zakaj ne? Mislim, dobro, come on. Ja, pač ja jebi ga. Pa oče mu je umrl eno leto nazaj. Ja, pa to je circle of life, vse so stari, kaj mi zdaj bi živela celo življenje, to je pa tako gre pač. Pa tip je tudi star. Ja, se tudi oni, da ki bo haslov, ne vem še koliko let. Realno. Ja, se to so bili mi misli, ja, ampak zna, ko mi delaš nice v life in pri 75-ih moraš i delati. Zna biti, da je to eden izmed pač full, to je taka full prelomen dogodek za, ali pa prelomen trenutek za tudi za Veliko Britanijo. Zgodovino, član, končno... Ja, ampak še posebej njih, ker njihova kultura temelji na kraljici. Ne? Oni so meni tako čudni. Veste, da bojo mogli zamenjati pasaporte in tudi denar, verjetno. Denar bojo mogli zamenjati. Mislim, neverjetno. Ja, ker mora dati obraz od kralja gor. Cela procesija je v bistvu, ne? Ne vem, meni mi ta... Ta kraljeva družina full weird, ki to so si neki bratranci med sabo, to so si neki tikajo, ne vem. Ona je 15, ona je pač... Fix je obila Diano. Obkljuk. Ona je obkljuk, dobro, to so zdaj ne moraš vedeti. Ja, fix. Tik. Storije za rote. Ona je obkljukala, ali pa aprovala 15, ko se reče, predsedniku državnega zbora, ali pač v smislu, ne? 15 jih je dala čas. Torej, zdaj je ta nova, Liz, ne spomnim se zdaj imena, prej je bil ta Boris Johnson, 15 teh je v bistvu dala čez, ne, aprovala, ona mora aprovat, ne. Veš, koliko je to? Ona je bila med vojno tle, med drugo svetovno vojno je bila kraljica. Veš, koliko dogodkov... Ja, vem, kaj je... Meni so oni čudni vsi, tako da jaz nisem nikoli režel na tega. To v bistvu, če to rečeš, sej ja, jaz to razumem. Meni je weird, sorry. Ja, je weird, ampak to je recimo del kulture angleške tako ukoreninjen, da pač je po eni strani in to daje ful tako... English Empire je najdaljši. Drugačnost, ja. Ne bi si sej hvala Bogu, tebi kulturami in to pač, da so različni, da smo si različni in to pač sprejavamo vse, kot pač, ja ne vem, v Indijo ne bo šel in ne strelil kravo, pač ja bi ga veš ono. Što in to je lepo, da je počela. Eno moje gljušo sodelko je napadla krava v Indiji, ko je bila, je bila cela potovčena. Kje nismo jela udariti nazaj, ne? Ne vem, pomeni tudi, če udariš kravo nazaj, ne vem. Krava napade, ono. Veš, kaj zdaj fora se mi tudi spraševali, če bi to oni ukinili, zdaj to kraljevo družino, ali bi bili Britanci normalni, ali če še ne bojo. Kaj to pa ni normalni? Mislim, da ne bojo pač več bili. Pa sej še vedno, sej v bistvu je praktično isto. Ja, ampak... Praktično isto, samo pač, ne, tako kot jaz razumem in vidim, pač ona je tam v bistvu kot predsednik države v Sloveniji, ki je v bistvu samo aprova, več, on skoraj da je pričakovan od njega, da bo tisto, kar izvoli narod, on aprova v predsednik, ne recimo predsednika državnega zbora, on more aprovati pač, ne more, more aprovati, ne. In tam je isto, ona more dati pač kljukico, je v bistvu tam kot si, to je bolj kot,
kot figura, ki jo nima... Probali, da se ti lahko to, recimo. Tako. Ja, recimo, figura, ki v bistvu... Ne, kot jaz, ki je moj podcast. Jer se je tvoj podcast, tako da ja. To reži ven, staš. Kje sem ostal? V glavnem, predsednik, je pod, kraljica je podobnik predsednik, je tam z nekim razlogom, da v bistvu kaže kulturo in narod. Tako. In mislim, da je to po eni strani ful lepo, ampak je... Ima pač, veš, če pogledaš zgodovino... Školiko, v bistvu to, če pogledaš to kraljevo kri, kateri ful pomembni kralje in kraljice so pač predniki teh ljudi, to je ful zanimivo. Ne zdaj, že tako še, ki si me prekinil, ne, zdaj kraljico, te news so bili prekinjeni, to smo za naš naredili kot radijsko postaje in televizijo so prekinile. Čekaj bilo, sorry, Apple je dal črno zastavo, pač črno zastavo pred trgovino. Si predstavljaš, zamenil svoje zastave in je dal črno, prav zdaj pač, ki je umrla kraljica. So dali... Ja, samo v Britaniji, ali? Ja, ja. Ja. No, povej zdaj. To je bilo zanimivo, tako zavideti. Ja, pač žalovanje, ne? Ja. Jo, sem videl na TikToku. Člani so imeli v Britaniji tako 2 minute, tudi, ne vem, po shopping centrih. Tim se pojitle, imamo enega sršena. Usršen, ja. Čakaj, pauza. Jure ni gledal Animal Planeta. Pa kaj tip je zdaj padel, sam? Jak je retard. Zdaj še en večji retard ga gre lovit. Pač tim, vidiš, zakaj pač moj podcast. Jaz ne grem lovit sršeno. Jaz to je ne. V glavnem, te novice z kraljico smo prekinili, kot so prekinili novice v Britaniji na radijih in televizijih. Ful je bilo smešno, ker so imeli minuto, dve molka, tudi v shopping centrih, trgovinah. Enako spanije. Ja, si videl video. Ule sem bil jaz. OG. To je bilo tako. Vsi so stali v vrsti tiho in ena nonica na TikTok. Blagajni. Pip. Joj. Mogoče niti ni slišala, veš? Lahko je bila gluha. Nobel se ni premikal. Samo ono. Pip. V glavnem na rdeči preprogi je bilo ful lepo, ful smo se imeli zabavno, ful smo spravili dosti ljudi, pomembni, zabavni, bogati. Ful... Kaj pove, Jure? Ful smo se imeli zabavno. Ful smo se imeli zabavno. Slovenši nam to raštiri. Tako da ja, na koncu smo lepo končali z noč s tem, da to štore bi lahko videli, če mi followaste na Instagramu, ne, te Rimanič, Iro Šavron, mi tem, ne, pejte nas še pričkirat. Tako, pa še gremo. Člani podcast dejte, če vam je tako, fet. Mogoče pa kdaj. Tako. Člani podcast, only fans. Tako. Gremo mi na parking. Only člani. Gremo mi na parking, od sem bravo. In te nekdo trpo. V glavnem, gremo mi po rdeči preprogi na parking, ker smo imeli mi parkiran avto. Plačam jaz listek, dam 20 evrov za listek, grem jaz do avta, Luka meni, o, imam enih par smeti v žepu, ali ne seš v smeti. Reku z veseljem, bom še svoje žepe izpraznil. In smo prišli sem... jure van. Sorry, sem mogel povedi. In se znesu vse v smeti, tudi listek plačani. Pridem jaz v avto, kaj imaš listek? Ne, pa se ga imaš ti, kaj ti ga nisem dal. Ne, mi ga nisi dal, ti mu sem ga dal. Haha. Kaj, Luke, tim bi tu, kaj zna, kaj? Jo, to je bil hec, da sem pač dal timu, oj, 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 tle, vi ste pedri, bom bil še jaz pedri. A, okay. V glavnem, listek sem vrgu smeti. In pol kličem jaz tipa je rekel, ja, nov listek je 75 evrov, smo rekel, ma ne hvala. In smo šli po smetek brskače, dobro, da je bil lepo samo tako na vrhu. In ja, smo pobrali listek in smo šli, to je bil naša dogodivščina. 50 evrov listek? Ja, če ga zgubiš. To je drago. Mislim. Pač ponavadi listek se da nek v žep, ne? Mislim, ne da v žep se da denarnico, ne? To je lahko dobro. Bem. V glavnem, ne reči prvo je bilo lepo, lahko zdaj rečem, Cannes in Venecija sta dva največja festivala na svetu, filmska prvi je Cannes, drugi je Venecija in na oba dva smo bili povabljeni. Tako da... Hvala, da si imel za vsaba. Ja, pač mi smo bili povabljeni, to je biznis. Ti boš prišel kot igralec, naš drugi. A ja, to je res. Ne vem, če boš ti prišel, nekdo je prav vrsti, veš. Ja, tako, tako. Ja, tim, kdo je šefe? Tim. Sanjaj. Kdo je šefe? Prvo nisi igralec. Ne, on. Kdo je šefe? Kdo je šefe, Tim? Aj, ja, valjda, ne tako, da ne bom prišel, valjda ne morem prišel. Ni šans. Če ne, ni teorije, ne morem. Ne, ni. Kaj je ti ti nisi igralec. Ne, ampak jaz se strinjam, mi tako ona je izumla, pač Kanin. In ni ona izumla film? Ja. Čakaj, ni naredilo na kamero obskuro? Ja. Že ki smo o izumljanju, lahko bi rekli, da naši starši so nas izumli, ne? Kaj lahko temu, da prosim? Temu, ko so nas izumli, se reče rojstni dan tem. Ti imaš malo rojstni dan. Povej, kaj, kako rojstne dneve ti preživljaš po navadi. To bo, če hočeš da povem, kako jaz preživljam rojstne dneve, bo bilo v bistvu cel čas
Pip, pip. Ti vam je vse stresni dan? Je ni tako ful zavražil pred nos? Imel sem ga, to je bil moj en izmed najljubših dnevov vedno, zato ker pač, mi, jaz pač ne bom, mislim, imam rad pozornost. Komod. Nisem lani imel enega. In... imam rad pozornost in to lepo mi je preznat res dan, ampak letos prav nekaj sem star. Koliko? Pa če res, pomeni tam nad 25. Ja, te mi nije. Ja, ma ne, meni je cool, no še. Daj, ja, do 30. Dobro, moje, kolegi, do 30. Dobro darila, je do, kar cool, ne? Do 30 so cool resni dan. Kakšni plani za resni dan? Ti imaš tu izdih malo resni dan? Ja, 26. Ja. Nemaš ti resni dan? 26, 9. Ti si devica. Tehnica. Ti si tehnica. Ja. Ti? Devica. Devica. Lepo. Ja, ne vem, imaš kakšne plane? U kvarta baru bom. Ker tam delam. Ja, me ne boš delal. Uvam še resni dan, praznoval. Kaj res delaš? Vrde ne delaš tim za rojsni dan. Ja, mislim, da sem umestna. Ajajaj. A to se počelo že zjutraj, verjetno. Ajaj, jaz po navadi moj resni dan slavim kod Jezus, tipa en teden. Ker drugače smo odkrili, da jaz sem v bistvu ankaranski Jezus. Pač majke mi. Majke mi. Zakaj? Razloži nam. Za to. In to je to. Ker je vedno na križu. Ja. Vedno se kriv. Ja. Okay. Vedno se slabo prinesem jaz. Okay, zanimivo. Ne, dobro, ne. Jezus ni prinesel nič slabega. O moj bog. Čeprav ne vem. Ne, jaz sem da si kot da, pre, da pač spremeniš. Ja, dobro, glavno ne malo kvarti bom preznoval, napil se bom kot krava in drugo ne bom nič povedal. Upam, da bom seksal. Tako, mi tudi upamo. Pač res, on prav se kara, ono, tipo, tri dni na hodi. Oj, okej, okej. Tako da prosim, lahko malo začnete slajdat v moje... Prosim, pridi do tima. Da ne bo bilo to tako... Prosim, začnite malo slajdat v moje DM-e. Sem odprt za vse, hvala. Tako. Odprti DM-i, odprta rit. Jure, pa ti kako rad preživlja svoje rojstne dneve. Čeprav so res začeli slajdat v moje DM-e, spomeni nisem povedal. Super je to. Jaz poznam rojstne dneve mogoče dosti bolj mirno kot tim. Pač lej, tle, pa mogoče kdaj malo se podružiti, kakšen kozarček popit, pol pa spati. Povabiš kakšne pupe, tako. Osvajaš tretjo, tako da lepo je na tvojih rojstnih dnevih. Meni tudi, ki na tvojih rojstnih dnevih me pustijo moje punce. Ja na tvojim rojstnih dnevih. To ni bil njegov rojstni, to ni bil njen. To je bil njen. Čekaj, a ja, ono, ko sem jaz se rodil, ja, ja njen je bil, ja. Ja, ne, dej tle bomo naredili žurkico, ja. Zame malo flet, družili kaj, kaj boš... dobrega pojedli, kaj dobrega rekli. Mogoče pa res kdaj. Mogoče pa res kdaj. Zakaj ja. Pa ne? Zakaj pa ne? Kiri, povej, povej. Nič, povej ti, kaj si kot reče. Ne, povej ti, daj. Ne, tako da bom kar jaz... Joj, o, bom ustal in šel, stari, če bo ta joke se nadaljeval. Kjer je bil vaš najljubši resni dan, zdaj? Vsi, da vam je jasno, podcast je od mene in Mateja. Jaz sem dal idejo, Matej pomaga pri eksekuciji. Jaz vam povem iskreno, da moje osebno mnenje, da to je podcast od Rimaniča, tako da to je samo moje mnenje in je prav, da imam svoje mnenje v 21. Tako, o, lahko mi daš vidiš upoved. Vidiš ono sliko tam. Lahko mi daš upoved. Veš kaj? A, torej, čekaj, je podcast. Ne, lahko da odpoved, mi smo moramo odobriti odpoved. Ja, je, valjda moraš odobriti, oba moramo. Glavne, ja, ima... O, o, jaz se bom, jaz se tega joka ne grem. Jaz se tega joka ne grem. V bistvu ta podcast je moj. Ta podcast je od vas, ker je ren za vas. Ja, v bistvu ta podcast je od publike. Od ljudi za ljudi. Od ljudi za ljudi za ljudi. Ne glede na to, kje si, kdaj si. O, vsi, naslednji podcast bo drill, tako da... Smo ga dobili. Smo ga dobili. V glavnem ti, najljubši resni dan, ne vem kaj tako... Najljubši resni dan? Mah, kaj najljubši dan? V ožjem krogu, kaj najljubši resni dan po mojem, no? Ne. Ja, jaz pa mislim, da ja, no. Ja, da ja. No, lepo, lepo. Tako da, da si z unim ljudmi, ki ti je lepo bit, po mojem kot novo leto, kaj? Ja, tako. Tako, da si z družino, mislim, delno z družino, no, doma, pol si ja, sam, pol si s svojimi prijatelji. Doma tako da jaz in Matej. Tako. Veš, uno, enega prijatelja, ki manj što za rojstni dan mu da bombone. Ja, jaz tebi kao. Ja, ja. Pa če dobra ideja od dane. Ja, in ti si rekel, dobra ideja. Jaz sem imel naredil kosto majico in sliko, ne, on meni da bombone za rojstni dan. Bombone. Ja, pa nisu li samo bomboni. Ne, nisu li samo bomboni, su li ti robčki. In nutelo, in robčke. Pa to je bila ideja od dane. Ja, pa kreška, to je ponovit vedno uno haha darilo, ne, zraven maš darilo, ne. Ne, bilo, a, okay. Ne, to je bilo darilo, da bo sem rob. To bi je tvoj najljepši resni dan sklepam. Ja. To je najboljše darilo, je ver. Pravilno sklepaš. Tako, ja.
Mislim, ful smo se pripravili, pač. Jaz sem pač ful sodeloval. Ne, v bistvu vemo vsi, kdo je najbolj sodeloval. Kdo? Ja, kdo, Jure? Kdo je vse naredil? Še moj rojstni dan, kdo ga je naredil? Ja. V glavnem za reč, tako, za rojstni dan se dosti dogaja tebi, meni. Meni ful, jaz imam ful, jaz tudi. Če organiziraš žurko, moraš imeti dosti na mislih, ne, ampak da vse lepo izvedeš, moraš biti zelo produktiven. Ma ja, no, Jure, mislim, tako, jaz grem, se vsedem v avto, kupim 30 vodki in to je to. Pa prašam Jureta, no, povej. Kaj je za tebe produktivnost? Uf, to smo že zadnjič nadaljevali to temo, odprli to temo in ti bi si čel kar iz nohte, ker ve, da tega ne dela. Povej, Jurček. Ne, pač... Zdaj, ta teden je bil skoraj perfekten. Po mojem sem imel res. Zapolnil sem si cel dan z pomembnimi stvarmi, vsak. In vse mislim, da je bilo skoraj perfektno. Tako da zdaj bom jaz testiral to mojo teorijo še kakšen mesec, dva, pa bom pol malo povedal, če to dejansko vpliva na kvaliteto življenja. Torej, če si bolj uspešen, bolj zadovoljen, bolj srečen in če bolj mislim, tudi če si bolj zdrav, recimo bolj postaven, recimo, ne, če je tudi vmes kakšen fitness, ki tako. To bom probal, bom povedal, če v bistvu to deluje, no. In vam bom delil... Na svojih izkušnjah. Tako, tako, na svojih izkušnjah. Opažam, da, recimo, kar se lahko ful hitro zgodi, je to, da si daš preveč stvari in da si utrujen, ne. Zdaj, preveč utrujen biti, po mojem, nilih... Zdaj sem začel zbujati se vsako jutro ob 6 in hoditi spati ob 10 večer. In... je teh 8 ur spanca, ne, kar je, dajmo reči, če delaš cel dan, je lih prav, ne, tako da mogoče rabiš še kakšne pol urce več, ali pa urce več, da veš, pol urce rabiš, da zaspiš in pol urce rabiš zjutraj, da se sestaviš, ne. Tako da malo še optimiziram stvari, pa pravam videti, kako bo šlo. In pol, ko bom imel neke, prav bom v bistvu malo bolj slediti še točno tem stvarem, pa bom povedal vam, če imam kakšen dober trik, če želite tudi vi to preizkusiti, ne. Ampak deluje, no. Res. Za reč, kaj bi, je kakšen nasvet, kako se tega lotiti? Nasvet, da se tega loti še prvo, da... Ti si zdaj upravljati, ti si zdaj povedal, pač, ok, jaz sem si natrpal dan. Bem, jaz bi rabil ja. Zdaj, naprimer, nasvet, kako vsaj 3 stvari narediti, ne? Ok, najboljša stvar je to, da si vzameš koledar in se zjutraj vzameš 15 minut in si napišeš, kaj vse moraš narediti v svojem dnevu. Ok. To je najboljši trik, ki ga lahko narediš za začetek. Kaj ti, nisi takega mnenja? Ne, se strinjam z njim, samo pa pravim, da pač, mislim, tudi, super, whatever makes you happy, hvala, mislim, sem vesel za te, ampak ta lifestyle ni za idealno loše ljudi, pa da. Mislim, se strinjam, je lepo... Sem probal in pri meni ni bilo. Kaj si pa probal? Pač dejansko sem, tipo imel, sem prav med rutino, med dan splaniran, se zbujati zgodaj, spati po, pač ob pravi uri, ne pit, ne konzumirati stvari, biti clean, hodil, šel sem tudi v fitness, šport in ne. Sem bil bolj žalosten, sem bil bolj, nisem bil jaz. Dobro, vse mogoče, veš, ne rabiš zbolel sem, delati fitness, lahko ne, delaš fitness, nekaj drugega. Tako nasplošno, da sem začel tako živeti po nekih... Ma koliko čas si to fural? 2 meseca, 3. Dobro, to ni malo. To je že... Mi ni bilo to, pa sem šel nazaj v svojo rutino, ker mi je pač to. Mislim, je čar tudi neki del life-a to, da imaš dan, se zgodi, ker se zgodi. Pač jaz sem tak, jaz grem full stokom, se postim stokom in to mislim. Ja. Ne to, pa full ljudi to, ker govori Jure, full ljudem je to tipo the shit. Tako da pač, itak da jaz. Ne vem, če je the shit. Dejansko dosti ljudi pač je... S tem pridejo do boljšega mindseta, do boljšega samo svojega jaza in vsega tega, pač jim dejansko pomaga. V mojem primeru ni, ampak pač večina primerov, ja. Lej, danes, jaz sem ti pravil, sem imel danes ful stvari za narediti in sem si napisal zjutraj, že včeraj, kaj moram danes si? Narediti. Ja. In sem jih naredil. Ja. Pač sem boljše volje, ker sem jih naredil. Se to. In plus pač ven zdaj so narejene stvari, ki si jih vlečem že 2 meseca. So zdaj narejene. No dobro, veš, v resnici ti niti ne pomaga, če si samo napišeš, je pač bolj tudi to, da ti v glavi imaš to, da pač boš naredil. Mislim, da sam sebi obljubiš, ja, da če napišeš, ja. Boš naredil. Veš, kaj bi rekel, da je najhujše tako, da pomislite. Najhujše je, če ne držiš obljub do sebe, tako da kar si obljubiš, drži. To po moje je ful dober na svet. Mislim, ki če sebi lažeš... Mislim, raje si dej manj, pač pa začni z manj. Sam sebi, ono, če smo prišli nekaj tle delati na ta svet in smo tukaj, pač probaj čim bolj 100% iskreno živeti življenje, če na drugo do sebe, da se biš naučiti stvari, ki se jih si rabo tle naučiti in to je to, da pač... To je ko igrica, ono, če ne, pač boste deljeni in isti level konstantno, tako da...
Kaj meš, da ima življenje livele? Pač, mislim, si lahko pač tako interpretiraš, jaz se tako ja, po mojem ima. Pač. Mislim, da ima. Ker pač dejansko, če ne greš na ten level, nisi pripravljen za naslednjega. E, kako pa greš na ten level po tvojem? Ne vem, mislim, jaz stvari, travme, ki sem jih doživel v življenju, so me dejansko pripravljali do novih travm, ki jih sem še poleg tega doživel in vem, da ne bi mogel določenih stvari tako čez lahko, kot so šel, če se mi ne bi stvari zgodile prej, ki se mi verjamem, da marsikomu tipo od mojih bližnjih tako 90%, da bi šli čez stvari, ki sem šel, bi jih ful bolj haršalo in dalo dol, kot je mene, zato ker me je pač kot igrico pripravljalo štekaš pač. Ja, misliš, da življenje ti vrže v glavo to, kar moraš dobiti, ali se zgodijo te stvari random? Ne, kar si zaslužiš, dobiš. Po mojem ne, po mojem je vse tipo moje learning cycle pač, to je pač, po mojem si se prišel dejansko učiti tle, to je pač, se mi zdi misli. Mislim, jaz to gledam tako po moje s puncami. Ne vem, pač, no harsh to anyone, ampak mi je life dalo shitty punce. Dobro, ne, ne, čak zdaj. Shit, sorry, pač, okej, okay, lej, ne, pač, le, ne moram to sugarcoatat, pač. Ne, ena ne. Ne, ja. Ena ni bila shitty. Ne, ena je bila najbolj zlata na svetu boginja. V glavnem, pač, lej, slabo odnosim to, zato da lahko zdaj prišrejte što dobro. Ja, jaz mislim, da naprimer, samo ena razlika je tle, da ti nisi, to ni bila tvoja punca, ti si bil pač njen fant. Ja, mislim, se razume, pač to, ja. Kot prva. Ja. To ni bila najena zveza, to je bila njena zveza. Pač se razume. Če njen pot. Ne, ampak, ne, ampak. Hvala za plat še enkrat. Ja. Ne, ampak, tako pač to, vse. Tudi, ne vem, meni je najboljše mi je bilo za movit. Moj prvi movit, jaz sem naredil tako slab film, da me je sram. Tudi mi. O, ampak zaradi unga filma, zdaj vem, kaj delat. Ja, sej. Vem, kako dela dobro. Ja, sej. In vseh pogledih life-a, ja, te slabo se zgodi, da pač pol lahko... Wow, more se zgoditi slabo, wow, pač. Odkrili ste to, da če narediš nekaj slabo, ugotoviš, ko ne, ne, ne pravim to, meni mi tudi gre pol na živce, ko se folk tako gleda gore Boga in joče, ono, zakaj jaz, zakaj smo. Točno ja, hvala, pač, hočem ta feeling, hočem, da me boli srce, ono, this is what makes me feel alive, ono, come on, pač, mi je lepo, da jočem od bolečine, ono, mislim, mi... I da bi vsak dan, ampak veš, to so oni trenutki, ko veš, da si živ, to je ono, pač rabiš me tu i ta feeling, rabiš me žalost, rabiš me veselje, mora biti vse, stari, ne mora vse cel čas biti lepo, ne, bullshit, stari, get over your drama. O, kaj ti bi raje živel tako, da imaš bolj ups and downs, v smislu, da imaš ful več veseljih in ful več žalostnih trenutkov, ali raje pač ful bolj ravno krivoljo? Ne, kaos, jaz sem totalen kaos. Torej, sreča za... Ja, pač. Ja, kaos. Veš kaj, iz prijaznice moraš nam sprijeti, jaz z mojo bivšo, ne, Jure, mi je ful čuval, dober kolega, je rekel, pazi, da ne boš bil heartbroken, ne. Pač te res hočem čuva, da ne boš bil heartbroken. In pač sem bil, če bom bom, pač je life. In stari, če bom, bomo jokali dva dni in kajčmo, je to pač life. To je pač moraš vzeti dobro, slabim. Hustle, dobro. Baby. To je ono, kar govorim vsem, stari. Albo to je ko v Afriki, thank you, so lions in te stvari. Albo boš ti jedo, albo je tebe pojedli, tako da. Če hočeš kaj v life, ugrizi, če ne, ne bo nič. Lepo, tebe papali. Ja, ima res pizda, to je tako je. Pač. In tudi bojo prišli trenutki v življenju, ko boste mogli pohojiti ljudi, ki pač jih imate rad, pač če boste mogli, boste mogli zase jebi ga. To je life. Veš kaj mislim pohodniti, pač pustiti za sabo ljudi. Ti si tak krvoločen. Ne, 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 bolj, ne to, ajde, ne, bomo rekli, zdaj, pohoditi, pustiti za sabo. Pač, pustiti ne, za sabo, to so dva različne, dve ja, različne pojma. Določene ljudi pač overgrowaš. Pač overgrowaš tudi določene ljudi, jaz ne bi mogel pohoditi za svoj uspeh. Ja, sej, pa, tudi pač ni lepo, da jih ne, samo pač ne ene ljudi, to pa se strenje, pač prerasteš. Mm. Pač, pa pač nimaš več skupnih interesov. Ni nič narobe s tem, sploh pač nič. Pač ne vem. Ni da si skregan, samo pač meni mi je life full zanimiv, jaz ne vem, zakaj je folk tako neki. Pač dobro je, lepo je pač. Ja. Nič nam ne falje. Je to. In pač, ne vem. Nih danes sem videl tri fantke, majhne, tipa... Wow, okay. Ne bala, full. 14, 15 let, ono na vozičku in sem jih stregal in sem bil ono pač pizda, spoh ne vemo, kaj imamo, štekaš. Pač so v tašnih trenutkih se ono zavedam pizda, jočen se nekaj. Ma dobro, kaj miš, da njemu je cool, da si, da, pač to je to, ne? Ja, vem, kaj ja, hočeš povedati, ampak me razumiš, kaj se može povedati. Ja, okej, okay, ja, on ja. Tudi unik imajo Downing sindrom, ne vejo, da ga imajo. Štekam, ampak pač, in the end of the day, bodi hvaležen za to, kar imaš, ker ne veš, kako bi bilo, če tega ne bi imel, pič. Uno, imaš streho nad glavo, imaš za jest, ali da si mir, uno, če hočeš pa meč kaj več, pa grizi. E,
Kaj pomeni grizi? Grizi, spremeni Mislim, kaj, naredi, probaj, delaj na sebi, če na drugo, da ti sam sebi. Jaz moja samo podoba je bila obupna 5-6 let nazaj. In kako si jo izboljšal? Pač, to imam ful tega zapovedati. No, povej, mogoče najbolj stvar. Jaz sem dejansko začel, jaz sem imel ful slabo samo podobo, ful sem bil samo diskutiven, sem se ful rezal tudi, ful sem imel te suicidal thoughts konstantno, na daily basic. Basis. Ja. In začel sem s tem, da sem na strop si napisal 5 lepih stvari, tako če sem se zbudil, sem do 5 lepih stvari. Najdu sem tam je šla ona moja slika. Ja. Pizdarje. Samo zdaj cela po sperma nakečeš. Na ogledalu sem si napisal lepe stvari. Najdu sem eno stvar na sebi, ki mi je všeč najprej. Sem si pač, so bile oči. In tako postopoma sem pač delal in imel sem svojo sliko od otroštva, obešeno to tudi RuPaul vedno reče, če ga sediste, ampak lahko svojo majhno sliko in pač kaj bi rekel zdaj sebi, če bi lahko pač, kaj, pač ne bi prišel do tega. To gre spet ono, da pač obljubiš sam sebi in to je, če lahko pogledaš malega sebe v oči in pač da reš, če je ponosen, če bo ponosen. Ja, tipo, kaj bi lahko zdaj jaz povedal sebi v unih letih, pač, da bi jaz šel lažje. Kaj bi ti rekel sebi, če bi bil zdaj lahko se vrnil čez... Kaj bi rekel? 20 let nazaj. Ne. Recimo 15 let nazaj. Kaj bi rekel? Ko si bil star, kaj bi rekel sebi, ko si bil star 12 let? Evo. Ne, neka kot si zdaj ti rekel, si imel eno tako spremembo, si šel skozi dosti stvari. Pač jaz bi mu rekel... Moment, kaj bi mu rekel, ne? Jaz bi mu rekel, da pač joči trpi, bo grozno, bo obupno, ampak bo prišlo sonce in pol bo spet mrak, ampak grizi še malo, ker po mojem te čaka zlato na koncu, tako da. Jaz, kaj bi jaz rekel sebi? Jaz bi rekel sebi, to, kar se dogaja tle, ful nepomembno. Veš, kar si ti zdi, ko si mlajši, se ti zdi ful večje, kot je v resnici. Res je. Ampak v resnici je tako, mislim, je tako nič. Nepomembno. Ne. Ampak vse to je spet ono, če nimaš ti percepcijo o problemu, kot vsaka stvar, ne? Veš, ko reče eni, ja, poglej one otroke v Afriki, ki nimajo kaj pit. Še to še vedno ne pomeni, da je njihov problem in problem, ki ga imaš ti recimo, da ne veš, kaj bi si oblekel, je enako problem. Ja, ker razumeš? To je nekaj, ki ga ti poznaš. To je enako problem, ne? Sej to je ta fora. Ker to je tvoja realnost. Ja, in zdaj tudi za nas, ko si bil ti otrok, ne, se ti je zdelo, ne vem, to, da ne vem, ti nekdo se frkava v šoli, mogoče ful večje, kot je v resnici. Ne? Tako mogoče... In še vedno po eni strani je enako velik problem za onega, ki ga doživlja. Ne? Ja, sej to. To je zanimivo. Vem, jaz sem ful vesel, da sem šel čez vse stvari, ki sem šel življenje, ker me delal tako debelo kožo, da pač res mi težko kdo prije dožive. Vsi tudi trebuh. Ja, me je seksi. In seksi bu. Ampak vidiš? Ide, ki si ti kaj boljši. Au! Samo veš kaj fora, ne? On trenira. Ja. Jaz pijem. Viš kaj sem se ful sekiral, ko sem bil malo spomnim pravo v 9. razred, tako kam izje naprej v srednje in tako. Kaj delo tu life? Okay, jaz sem mišljal, to je zdaj life. Če greš v osnovne, si v life. Gotovo, konec. Ja, konec, ja. In jaz sem se ful stresiral, v kaj se bom dal, v kaj hočem delati in to me je stresiralo, bi si rekel, član, v izi, dihaj. Ja, res. Še v sebi to je iz osnovne v srednje, to je, če niste za šolo, don't fucking worry, ono, pač ni vse šola, pač če ste, dejte, ne, končajte, priporočam vsem končati šolo, končaj narediti. Šolo, šolaj se je pomembno, srednjo ampak, narediti. Če nisi za to, pol pa najdi svoje vrline v nečem drugem in bodi 100% unem. Najdi svojo strast ja, in pač, uporabi strast. Svoje vrline. Ja. Jaz ful dosti uporabljam mojo vrlino. Edino, kar bi rekel, je to, da se mi zdi, da leta tam od, ne vem, 10 do 15 let, so po mojem najtežja. Zelo težka. Jaz bom rekel, za meni so bile najtežja tam 20 do 23. Ker? Zato, ker nisem vedel, kam se usmeriti. Viš, to sem imel vesel vedel. Ja, ma se tudi takrat jaz nisem vedel, samo pol pride uno res, dobro, zdaj fucking je treba vedeti, kaj boš delal. In pa sem rekel, uno, sem mogel tudi spremeniti življenje, ful. In začeti iskati stvari, ki sem jo všeč. Meni se zdi, da vsako obdobje ima svoje ups and downs in vsaka leta imajo svoje trike. Meni je zdaj najlepše. Teh letih zdaj mi je, po unih vseh mojih jaz sem imel izkušnje tudi, ne? Ampak mi je zdaj ta leto, zdaj mi je najlepše, ker največ vem. Ma tako, mislim, ima plus, ups and downs, vsako obdobje ima neke svoje. Pista, zdi, pač. Jaz ne vidim upsov tam prej. Jaz jih. Pač jaz jih.
Jaz jih vidim mali milijon. Pač izkušnje, to ti da. Pač je vsako obdobje ima plus in minus in se mi zdi, da vse pač lihto. Pač meni se rekel še bevno obdobje, veš, kaj ki ni bilo, nisem imel nič denarja razpoložljivega, da bi si lahko privoščil kaj večjega, razumeš? Ipo, kaj pa radiš? Kaj je svem, ne vem, da ne rabim fucking gledat, pač, stari, kaj sem kupil v trgovini, mora. Ja, no, vidiš, pač, če sem to gledal cel live, mene me to nikoli ni briglo, nisem se postil, da mi to pride blizu do moje sreče. Ma pač, se ti ne pride blizu, to... samo, veš, kaj je ja, problem? Ja, ker to je bil zdaj tvoj problem. Ja, veš, kaj je bil moj problem, ker recimo, če sem hodil trenirati in si narediti telo, nisem imel prave hrane. Ker strane hran, je pa pizda. Ja, dobro, kaj ima, ja ne pač, kaj bi pojedel malo riža, rižni drag, razumeš? Kaj, to je ugljikov hidrat. Ja, ma dobro, karkoli bi jedel, če bi hotel me dobro postavil, bi šel, bi hasrom teku in se dvigoval in ne vem, kaj se delo. Ja, ma moraš jesti hrano, hrano tudi. Nima veze hrana vse, come on, dej nekaj. Ja, ma ful. Kaj oni kmeti stari na njevi, ki so nabiti, uno. Ja, ma oni jejo, oni jejo, meso pizda. Ja, pač 80% je hrana fitnessa. Ja, vem, ampak se lahko, no nisi ni se zdaj hrana. Pizdarija, ne, kako bi rekel, ful je povezan, ful so stvari povezane, ne, ni, hrana pa res ni izgovor. Dobre postave zaradi tega, ker ni bilo keša za hrano, se mi zdaj ono. Mislim, ne, da ni bilo keša za hrano, ko bi ti rekel. Reč, nimaš capacity za stvari, ki... Ja, okay, nimaš, evo, moraš plačati fitness, moraš plačati hrano. In to je, ne vem, 350 euro na mesec, recimo, ne. Jaz so šel delati pri 14. Ma se v redu, nima to veze. Ok, jaz sem pač hodil na faks, pa nisem spel toliko delat, ampak... Vse sem tudi hodil v šolo, pa sem delal zraven. Ok, si jo končal? Ja. Kjero? Srednjo? Srednjo. Ok, in potem nisi šel na faks, ok, jaz med srednjo nisem... Na srednjo sem delal samo poleti. Ampak vsako poletje. Ja. Za faks pa nisem delal, sem pač dobival denar. Ja, valjda, valjda. Ne bi, meni se zdi, da v nekih časih mi je bila sreča že to, da sem bil z mojo družbo na plaži in nisem rabil imeti nič. Ja, se ni. Ja. Pač, ki so bili oni trenutki, ker mi kot družba smo bili, pač nas, sej se še vedno družimo in to, ampak pač to je ono, ki prije life follow me, jaz šest jih imam njih še vedno forada, oni so pač moja družina in oni bojo vedno moja družina in pika konec, so tle not bojo zavedno. Pač pa prije life follow me, jaz imaš pač vsak si gradi svoje. Ni toliko časa, kot ga je bilo takrat. No, tako recimo, ful časa več smo imeli. In ne vem, meni je bilo... Zdaj sem študiral lih jedan, ki zemem jaz ful dela. Ful več časa. Je lepo, ko je bila tvoja skrb edina, ob kjer uri gremo na plažo. Se to. Pač, lepi so bili ja. Momenti. Podi pravim, da vsako obdobje ima svoje plus in minuse. Ja, samo če bi še vedno primerjal, lahko je plus, ampak zdaj je ful večji plus kot prej. Jaz lahko rečem, meni je lepše. Ja, je lepše mi bilo kot takrat. Oni moment je fucking lep, ampak zdaj mi je lepše. Ki vem, kaj zem, kaj hočem, nekaj to, to, malega in... Pač, okay, veš, ni, ja, veš, je zdaj full bolj... Vem, kaj hočeš povedati, samo ne gledam iz te perspektive, ampak vem, kaj misliš. Razumem, ja. Hočeš to povedati. Veš, se bi lahko rekli... Jaz gledam življenje kot eno celoto, vse skupaj obdobja, veš, ono in... Veš, kaj jaz gledam leto po leto, jaz hočem, da je vsako leto novo moje najboljše leto. In do zdaj že od 2017-2018 je vsako leto, ki sem si ga zadal, boljše. Od prejšnjega. Samo moraš delati leto... to, da je naslednje leto boljše, ne? Ja, vsa leta so imela svečar, ampak vsako leto je vedno boljše in boljše. Mislim, vsakem je plus in minus. Ma meni to je, realno. Ampak vsako leto do zdaj, evo, zdaj smo na sredini. Mislim, imam v življenju, ja, ampak tako, če gledam. Najlepše do zdaj. Je cool, vsako leto ima svoje plusa, minusa, tako da. Meni bolj pomaga, ne vem, in dejansko, evo, 2017 je mi uresničilo, lahko trka me, reči manifestacija, delo, kar češ, ampak vsako leto, kar sem si zadal, se je uresničilo. Točno super. To, kar sem si rekel na začetku leta. Kar sem si leto zadal, za letošnje leto se že uresničuje počasi, tako da... Ej, vsi, ki boste, si boste dali cilj, da greste v fitness naslednje leto, pedi že zdaj, pička. Tako. Ker januarja bo polno. Tako. In oni, ki ste idealno loši ljudje, bote dalje idealno loši, ker tašne vas namo radi in jaz še bolj, tako da pač moramo reprezentati naše ljudje, kot je treba, tako da. Koga pa ti jemliš v svojo kategorijo ljudi? Tašne, ko jaz. Uf, ma to je ful specifično. Torej, bradati brez las? Ne, takšni... Bradati semi-gay tipi? Ne, free spirit, alter, malo... No, to ni toliko, veš? Živali. To ni toliko ljudi. Divji. Rar. Samo svoji. Rar. Idealno loši. Koliko pa je starostna skupina? Od nič do kraljice Elizabete. Pokojne. Torej 96. Ja. Jaz sem ful hodil spoznat kraljico, stari, v live. Jaz sem ful, ta podcast je šel ful zanimive pogovore, no, tako. Jaz sem hodil spoznat kraljico. Papež in kraljico sem hodil spoznat v live. Ma dobro, se boš poznal lahko pa kralja. Ah, jaz bi to probal kralja. Jo. Unega oranžnega, kjer je že. Veri. To govoriš o kraljevi družini, tako. Ok, evo, da bi bila zdaj princeska, ne, in bi se zalubila v vas.
bi pustili svoj live, da greste v ta Royal... Zanimivo vprašanje. Veš, da greš, pol moraš... Jo, sam moraš... Pol, veš, kaj je fora? Maš, mislim, verjetno je ful dobro experience. Vse greš probat, I guess. Ni tle, mislim, da ne greš probat. Ja, mislim, pač, tegaš, zdaj, pač ni on ko princ, ker je rekel, to ni za me, jaz grem, ne, pač dobro, tudi to z Megan grožnje in to je rekel, le, jaz grem. Ampak zdaj reč, vse štima, ampak evo, te zdaj povabi ta princeska, ali pa princ zate, te povabi, zdaj si pač z mano del tega, monarhija, na, parade, mahanje in tako. Ja, jaz pa mojem bi. Mislim, če je res, bila ful dora, okej. Okay. Ne, ne, evo, tak... Margaret Robbie je princeska in ti reče, jo, šavronček, pač hud si, da mi reče, bodi moj princ. Da mi reče The Duchess. Ok, ti reče The Duchess, ja. The Duchess, če mi reče, reče ja. Pusti svoje trgovine, svoje vse. Vse, pač grem tam, bom naredil royalshop.com. Ti bo prodajal iz Buckingham Palace stvari na online. Jaz bi hodil dobiti za stojanje. Ok. Okay. Torej bi. Ti? Jaz bi. Ti bi šel? Jaz imam rad spremembe in nove izkušnje. Ma kot si ti rekel? Probat bi. Pa še ja. Samo ne vem, če lahko probaš, to je rekel tim, ne? Ja. Po mojem ne moreš probati tam. Ja. Ma ti pravim, ki... Pa lahko... je kdo gej tam med njimi? Ovo ne smejo biti. Kaj še zna biti? Po mojem to skrivajo ful. Pa zdaj je ta nov kralj, mogoče kakšna nova pravila bo prišla. Da bom jaz guzil. Ne, v glavnem, veš kaj, kot si ti rekel, me zanima, kaj delajo izven tega kraljevanja in biti... Ma se imaš, se imajo pomeni, dokaj zelo normalno življenje in se imajo ful dobro. Ja, ampak zdaj, če bi lahko zdaj, ne vem, princ Harry rekel, o, grem jaz... Ja, se to dela, se on je šel, se on gre. Ja, dobro, pusti sta, on je, na primer, zdaj, evo, ne, si ti pač, ta tvoja princeska je princeska, ti si njem princ in rečeš, no, veš kaj, jaz bi delal še nekaj, lej, del, bom delal što. Me zanima, če bi lahko dobil dovoljenje, vse ne vem, če lahko rabiš lih dovoljenja, pa je lahko. Dobro, za reč, kaj je, lahko biti kaj rabili, kakšne kraljeve obveznosti. Ja, je, to je še vedno pa je primarna stvar. Oni imajo po mojem orgije od spodaj. Ja. Fix. Od spodaj, kje od spodaj? Tam nekje, nekje, tam imajo skrit. Vsi skupaj? Ma ne vem, to je full weird. Jaz verjam v te. Ej, ta Lizzie je imela full dober smisel za humor, stari. Ja, to pa ja, to pa ona je bila hecna. Zdaj, vedno več teh klipov se... Ona je bila res, pač ona je bila članka po mojem full. Pa ženska je bila hecna. Ves da Snoop Dogg je kadil joint v hiši, v tej kraljevi hiši. Buckingham Palace? Z njo? Ja. Ne, ampak pač je šel na WC in... Ve pa. Pogledajte se intervju. Dobro, on tudi stari, ko lahko toliko kadiš? Snoop Doggy, dog. Ja pač ti pravim, da to je... Koliko on kadi, stari? A to je point, da smo vsi različni, da vsak živi svojo identiteto. Ja, znam še vedno, ko lahko skadiš 10 G-ev na dan, stari, ne vem, če je to dovoljilo. A, lih točno, no. Bomo to prelili temu v naše vprašanja. Rok Bulatovič je vprašal mnenje o kanabisu. Kanabisu, Jesus. Kanabisu. Jaz lahko ful povem o temu. Ne, lih prav smo zdaj. No, povej tvoje mnenje. Moje mnenje, ampak zdaj to razstavljati si vsi vzeti ful preveč personal. Ampak jaz sem ful kadil travo. Ful sem bil pothead. In kdorkoli reče, da pač trava ni droga in da ne vpliva na te in to, se ne bom strenjal s tem, ker vpliva. Vpliva na definitivno tvojo voljo, na voljo vpliva, na to, da motivacijo, pač, na motivacijo, da nič ne končaš. Na prehrano. Vpliva, mislim, tako, zdaj, če jo kadiš normalno, nekih normalnih meja ni panike. Zdaj ti overduvaš kot vse, če overduvaš tudi konopljo, ima svoje minuse in lahko začnemo s pominom in lahko tudi pač... Ne, nimaš niti več neka reda in discipline, tako pač ja, ja, ima pluse, je cool trava za ne vem kakšne tesnobne stvari, bla, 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 levo, desno, pljuča, se strinjam, ni spet toliko bad droga kot ostale, ampak non bullshit mi, da pač ni droga, ker it is a drug. Plus pač... ena, plus ena, zate, in jaz bi rekel, če že kadiš travo, jo nekaj kadi do 25. leta, ki če kadiš po 25. je že malo tako. Tako. Mislim, kadijo, ne, jaz pač ti pa... Ne, jaz pa, to je moje mnenje. Moje mnenje, kadi do 25. pol pa primi life jaz v roke. Jaz kadijem zaradi tega, ker imam insomnijo. V redu, pač ja. Pač ne morem spati in meni mi... Jaz recimo ne morem kaditi med ljudmi, ker imam tesnoba, ampak ko prijem domov, se imate malo ljudi in par dimov, da zaspim, ker če ne, ne spim. No, si ti, imaš zdaj še par dni, pol gotovo. Pol bom tablete začel imati za spanje. Ja, THC, ja. Ne, v glavnem, to je moje mnenje. Do 25. leta, jaz tako mislim, če kadiš do 25. leta, je okej, okay, pol je pa že malo tako, ale. Temo, pašta. Meni pa se zdi tako, če fumaš, ker fumaš,
zakaj, če fumaš, pa naprimer, kje ne dela to zaradi kreative in to. Da sem delal jaz. Ja, no pač, jaz sem mnenja, to je vse v tebi. Pač najdi drugi način, da spraviš to ven, naj te ne bo droga, pa ta povod, da prije to ven. Mislim, pa tudi to je v bistvu ono, kaj je Pavlova, to je v bistvu Pavlova pogojevanje to. Reci drogam ja. Ko skadiš joint, postaneš kreativen. Veš kaj mislim, ti boš skadil joint in boš to povezal s kreativnosti, ja? In potem misliš, da moraš skaditi joint, da si kreativen, verjetno ni lih tako, ne? Ma se ima plus, ima plus, se tra, ampak pač ne stojite ja, mi tam, da jih nima. Mislim, ker nema zdravilni, veš kaj, za... Ljudje, ko mi pridejo, mi rečejo, da ne, ne trava pa njim, ne, dej. Veš kaj, proti za... za... Ljudi, ki so imeli raka in preboleli raka, pač ne lahko fukuje. Ja, ne, se ima tuj... Dobro, eno je zdravstveno, mene ne pa rekreativno. Dobro. No, v glavnem, Rebolj Rebeka, pustimo kosmiče pa mleko, kaj daš prej, levo ali desno nogavico? Kosmiče. Poslušaj vprašanje do konca. Pustimo kosmiče pa mlek, kaj daš prej, levo ali desno nogavico? Aj ne nosim nogavic. Kaj ne nosim? Valda nosim, valda nosim. Ne vem, bolj ki pride, kaj, kaj. Kaj ti? Po občutku bi rekel levo. Ja, jaz studiram, veš? Jaz bi rekel levo, zato ker je pač prva ne, noga. Ne, to prvo, desno. Da. Desno? Ja. Mislim, tudi rekel levo. Okay. Ful ne naravno mi je, da bi dal prvo to. Ok. Staš zupanc, ko bom velik, bom Jure. Wow. Staš. Torej, neuspešen. In debel. Oh, neuspešen in tip, ki nima debel. Podcasta. Debel. Peder. Ko code na me Jura, Jurija, codename Jurija, _00, boste povabili katero iz nove sezone Sanski moški. Kaj, dobro se zaradi vsakega moškega. Ja, ba je mogoče. Če glaja bi jaz povabil. Ja. Jaz hočem biti, če bo on tle. On mora biti. Prosim, Jure, takrat mi odstopi stol. Ne, to pa ne žal. Ali pa dejenega zdravja. Ma komod bi lahko stopil, itak ni tvoj... Dej, o, ne, ne, stari, ne. O, to boste dali ven. Mija Godnič, kdaj pride drill. Dovolj, ne, o, ne, jaz ne bom več sebo, stari. Samo to epizodo se bomo v temu hecali. Ok. Nikoli več. Ok, Mija Godnič, kdaj pride drill. Bril pride v to, bril. Po temu podcastu bril pride bril. Ni za kej. Mija Godnič, kaj Rimanič gej, 30%. Hana Pika Čop, je mislim, okej, okay, še za vas. To ne je bilo vprašanje, ja, je gej, 30%. Kaj Rimanič gej? V mojem ne. Okej. Okay. Hana Pika Čop, kdaj je bil vaš first kiss? Ali pa when you lost your virginity? Dejte zapadaj, kaj je bil to prvi lupcak? To lahko pa slišite na Chica's show. A, za meni in Jureta ja. Ja. Tim? Moj prvi lupcak je bil tipo prvi razred. Dobra ideja, jaz sem se v ljubčku, me, v ljubčku vrcu me mene ljubčka lampo. Ali bi se spravil passionate. Da je bil prvo ono, ok, to je fan, to je punca in zdaj si bomo... Peti razred. Ok. Ja sem zgubil nedožnost, 14. Ok. Za meni Jureta pa ja... In z žensko. In da sem prvi zgubil nedožnost s tipom. Ko si sposod od narod frenda. No, ne vem. 18, 19. Dobro. Odgovor meni Jureta lahko vidite v četrtek v epizodi od Čika, ker smo ga malo poklepetali, ne? Tudi pogled njihove epizode, tako. Ful so predne, ful dobro ustvarjajo, zdaj bomo imeli za vaše več kontenta. Plan je razporediti, boste zvedli enkrat drugič. V glavnem, po premoru. To je bilo to od vprašanj. Hvala za vse, ki ste vprašali. Aj, bitma, oj, to! O, mamo, skrat sem naredil en gib in mi je jajce potegnil. Ja, ja. Ojojoj. Jaz sem se včeraj usedil na njega. Ojojoj, in s tem mojim počenim jajcem bomo mi to zaključili. Vsi, ki vam je bilo to všeč in imate radi take podcaste, dejte nas podpret, če vam je bilo res tako simpatično, dejte tako. En like, en dejte en share, dejte en follow. In kaj še en, pa, en zvonček? Pa tako, pa pofollowajte še Instagram, tako, pa uspod lih tako, tako no. Evo, Tim to. Rimanič Jure, pa člani podcast, ful hvala vsem za vprašanja. In še enkrat za zaključek, podcast je od meni in Mateja. V glavnem, merch prije res malo, zdaj smo ročili sample, tako da dejansko ja. Si naroč sample. Še enkrat. Podcast. Podcast je od Rimaniča. Si naroč sample. Ne še. Ok, naročili smo no, sample ja. In bo prišel sample in kmalo bo merč. Lep pozdrav tem od koga podcast od Mateja. Ok, vse ga vidimo. Podcast Jure, je od mene in od Mateja. In jaz sem tle za lepo videti. Tako, uživajte, lepo se imejte.